Veselje otrok mladinskega doma na zimskih počitnicah je nepopisno in to je najlepša nagrada za vse, ki sodelujejo v dobrodelni akciji. Ko otroci pošljajo zahvalo iz Rogle, mi pomeni več kot vse vsote, ki se tu dane. Brez donacij takšnih zimovanj mladinski dom ne bi mogel izvesti. 62 otrok biva v mladinskem domu. Med njimi so tudi takšni, ki se niti za praznike ne morejo vrniti v matične družine. Takšne akcije pa so za otroke tudi pozitivna motivacija. Zato, da vidijo, da niso sami, da so deležni neke pozornosti in da se ljudje okoli jih trudijo, potem tudi sami prevzamejo ta trud. In otrokom so pomagali tudi tisti, ki so si noči slike kupili na dražbi. Vem, da je sliko tako, da ko jo vidiš in se zaljubiš v njo, da jo hočeš imeti. Meni se je ravno to zgodilo z dvema slikama. Predvsem je pa pomenilo to in tega sem vesel, da je kompletna akcija namenjena dobrodelne namene, namenjena otrokom. Ko lahko, pač pomagam, zakaj pa ne? Nihče ne ve od nas, da je bo mogoče pa tudi sam v neki takšni situaciji življenjski, ko bo potreboval ali takšno ali pa drugačno pomoč. Z dražbo slik so zbrali 5650 evrov. Ta denar bomo, tako kot vsako leto, porabili za to, da bomo plačali zimovanje otrok mladinskega doma Maribor, zato da bomo del sredstev namenili za otroke vrtca Pašman. Del sredstev pa bodo namenili tudi socialno ogroženim otrokom osnovne šole Ruše.